smo v zadnjem počitniškem tednu, poletje se počasi poslavlja, včeraj pa je prvič zadišalo po jeseni, za katero vremenoslovci pravijo, da bo lepa in topla. Prihodnjo sredo se bodo spet odprla šolska vrata in vsi si želimo, da bo novo šolsko leto potekalo čim bolj normalno, kakor tudi življenje nasploh. Iz nocojšnje vsebine izpostavljamo. Občina Šmartno prileti vendarle do državnih sredstev za gradnjo novega vrtca. Izobraževalni center Geos Litija v septembru pripravlja tedne vseživljenjskega učenja. V Zagorju ob Savi so v soboto z igrami in pohodom počastili spomin na rudarsko preteklost. O gradnji vrtca v Šmartnem prileti smo že večkrat poročali. Projekt že več let spremlja kup težav in zapletov, predvsem v zvezi z lokacijo, kjer naj bi stal. Poleg tega pa so bili neuspešni na letošnjem razpisu Ministrstva za šolstvo za pridobitev nepovratnih sredstev. Takih občin je bilo več, zato so se združile in skupaj iskale rešitev, kar se je obrestovalo, saj je vlada pred kratkim sklenila, da se občina Šmartno pri Litiji uvrsti na seznam prejemnikov finančnih sredstev. Ta informacija sicer drži v osnovi, kar se tiče pridobljenih sredstev, je to nekako po tistem prvem, bom rekel, krogu, je bilo kar nekaj sestankov tudi na to temo in seveda moram reči, da je ministrstvo in seveda vlada temu prisluhnilo, ker nas je združilo malo več županov v tem delu splošno, da država vendarle na ta del obveznosti občin, se pravi zagotavljanje prostorov za izvajanje vzgojno-izobraževalnega procesa, pridobimo neka dodatna sredstva in seveda potrebe, ki so se v zadnjih 10 letih pokazale. V bistvu je bil to odziv na to našo prošnjo, za kar seveda smo izredno veseli. Seveda, kar se tiče konkretno šmarskega razpisa, oziroma šmarskega projekta, je zadeva sledeča. Mi smo, kot sami veste, glede na takratno situacijo, prijavili objekt na stari lokaciji vrtca. Imeli smo to srečo, da smo imeli nekako obdelana dva projekta. Vendar smo v mestnem času po tisti prvi fazi razpisa seveda nadaljevali pogovore z župnijo glede pridobitve zemljišč, ker se nam zdi vendarle, da bi objekt ob šoli imel pač mogoče kakšno prednost, ker bi s tem reševali tudi del šolskega problema. In seveda istočasno pa iskali so tekli pogovori tudi naprej z ministrstvom. Seveda v tem času z župnijo smo mogoče naredili en korak naprej, žal pa nimamo še, bom rekel, končne ponudbe strani župnije glede samega odkupa oziroma odkupne cene. V kolikor seveda tega ne bo, bom občinskemu svetu to predstavil na seji in seveda se bomo morali odločiti, ali nadaljujemo potem postopke na lokaciji, katero smo v bistvu na ministrstvu tudi prijavili. Mi smo dali to prvo fazo skozi in sedaj seveda želimo oziroma smo pri tem, da seveda se odločimo o nadaljevanju, to pa je seveda pogojuje nadaljevanje seveda ta lokacija. Tako kot sem rekel, mi na občini imamo dve možnosti, zdaj druga ob šoli je seveda pogojena z nakupom ali pa s to nezmožnostjo nakupa tega zemljišča in seveda v tem trenutku bom rekel nek tak status quo, dokler tega končnega odgovora strani župnije ne bo. Seveda pa zaradi samega financiranja strani države se bo morala ta odločitev biti jasna v kratkem in to seveda pričakujemo tudi strani same župnije, da bo odgovorila
da seveda lahko nadaljujemo s postopki. Vkolikor tega odgovora ne bo oziroma bo leta negativen, seveda gremo na lokacijo, ki smo jo prijavili in s postopki nadaljujemo. Izobraževalni center Geos je tudi letos pripravil tedne vseživljenjskega učenja. Namenjeni so vsem odraslim, ki želijo vedno znova osvajati nova znanja, poleg tega pa promovirajo pomembnost učenja za slehernega človeka. Potekali bodo od 6. septembra pa vse do 10. oktobra. Torej, tedni vseživljenjskega učenja so vseslovenska akcija na področju izobraževanja in učenja. Namen projekta je spodbujanje vseživljenjskega učenja med vsemi generacijami in vseh obdobjih življenja. Zdaj ta projekt usklajujejo na Andragoškem centru Slovenije. Izobraževalni center GEOS pa v projektu sodeluje kot območni koordinator že od leta 2010. To pomeni, da mi vsako leto v obdobju akcije k sodelovanju povabimo različne organizacije, društva in podjetje iz naše okolice in jih motiviramo, da v tem obdobju pripravijo različne brezplačne izobraževalne dogodke. Priskrbimo jim tudi promocijski material in po potrebi zagotovimo prostor za izvedbo dogodka, če tega potrebujejo. Na ta način imajo organizacije, ki sodelujejo, priložnost, da promovirajo svoje dejavnosti in da spodbujajo k vseživljenjskemu učenju. Letos tedni vseživljenjskega učenja potekajo od 6. 9. do 10. 10. Zaradi nepredvidljivih epidemioloških razmer pa sama organizacija in potek dogodkov še poteka. Sodelovalo pa bo okvirno 25 različnih organizacij, od šol, različnih društev, tudi podjetij iz naše okolice. Vse termine in pa dogodke pa si bo mogoče ogledati na naši spletni strani in pa na spletni strani akcije TVU. Dogodki so brezplačni in se ga lahko udeležijo vsi, ki so željni novih znanj. Zdaj, same teme so vsako leto zelo različne, od kulturnih vsebin do športnih, do izobraževalnih, kakšni potopisi, tako da vabimo res vse generacije, vsak lahko najde kaj zase. V soboto se je v Zagorju uspešno zaključila prireditev, ki je namenjena ohranjanju rudarske dediščine v naših krajih. Organizatorji, dve krajevne skupnosti, skupaj s turističnim društvom Ruardi, so sprejeli pogumno odločitev in organizirali 10. Perkmandeljčev pohod, ki se ga je letos udeležilo skromno število pohodnikov. Uspešno se je zaključilo tudi 5. ekipno tekmovanje v igri metanja kolma v hund, podeljena pa so bila potrdila za uspešen 12. skok čez kožo in pokali zmagovalcem. Obiskovalcem je spregovoril zagorski podžupan in se zahvalil organizatorjem za uspešno izvedbo prireditve, ki ohranja tradicijo, povezuje ljudi in promovira občino. Na najvišjem zasavskem vrhu je konec tedna potekalo umetnostno srečanje Extempore Artkum Društva za umetnost Kum. Odprli so tudi razstavo akademskega slikarja Janeza Kneza, čigar dela so že na ogled v Loki pri Zidanem mostu, Hrastniku in Zagorju. Z razstavami je Trbovlje obeležilo obletnico rojstva trboveljskega izjemnega likovnika in tudi pobudnika tega srečanja. Na konec tedna se je odvil 31. Extempore Art Kum. Lani smo kar lepo obeležili 30-letnico, letos v 31. letu pa smo jo posvetili na nek način Janezu Knezu. Leto se namreč potekala retrospektiva njegovih del in so potekale vse te razstave v Zasavju, pa tudi malo v Posavju. Danes smo tudi odprli njegovo razstavo na danesko sobota tukaj v Planinskem domu Kum. Extempore smo leto začeli malo prej kot običajno. Smo začeli v četrtek in zaključujemo z jutrišnjim dnem v nedeljo. Extempore je v zadnjih letih nekoliko drugačen. Slikarjem se pridružujejo tudi umetniki, katerih izrazna sredstva najdemo v fotografiji, kamnu, glini pa tudi volni. Postaja tudi mednarodni, saj je lani gostil umetnike iz Avstrije, letos pa tudi iz Norveške. Srečanje ni nikoli omejevalo gostujočih umetnikov, jim je pa v zadnjih dveh letih poleg proste teme ponudilo dodaten izziv, letos Janeza Kneza. Tako je bil tokrat najpogosteje upodobljen motiv kum v različnih podobah in tehnikah. Ponosen sem, da sem likovni ustvarjalec, likovnik, slikar,
umetnik, Slovenec, da me je vzgojil akademski slikar Janez Knez, vzgojil v duši, v srcu, s ponosom, svojim poslušanjem, svojo nadebudnostjo, svojo večnostjo. Njemu sem posvetil na tej 31. razstavitvi sliko z naslovom Večnost, Janez Knez, večnost, njegov portret. Nikoli ne bo iz naših src, iz naših duš. Kamorkoli se ozrem doma, imam kakšno njegovo sliko, dve, tri, olje na platno, akvarel. Imam sliko mojega mlajšega sina, ki je bil učenec Janezove šole. Janez je vzgajal mlade v šoli, s srcem kjerkoli, tudi v svoji slikarski šoli. Dal je dušo, dal je srce likovnemu ustvarjanju, skupaj s Kočevarjem, skupaj z mnogimi slovenskimi umetniki, ampak zame je on nekaj posebnega. Janez Knez je večno ime slovenskega akademskega slikarstva. Nihče mu ne more in ne sme predpisovati smeri. Janez Knez je bil pač slikar z dušo, srcem, doma v Trbovljah, na Dobovcu, na Kumu. Človek, ki je imel rad vse ljudi in ki je znal narediti, recimo kot iz mene, iz nekega birokrata, slikarja, človeka, ki razmišlja z dušo, ki z dušo govori v svoji sliki. Nobena tehnika, nobeno šolanje po eni strani ne pomaga, če iz tebe ne prihaja, če se iz tebe ne izliva duša. Moje ustvarjanje v teh 31 letih, res sem ponosen, da sem bil prvič, pa tudi zdaj 31-ič tu, kot ustvarjalec, mi pomeni največ. Oziroma, enako mi pomeni tudi moje ustvarjanje na piranskem ekstemporu, ampak tam sem pravzaprav zaradi Janeza Kneza. Zato, da sem pokazal, da sem njegov duhovni učenec in da znam in da hočem in da prikažem tisto, kar vidim. Mogoče na malce starejši likovni, slikarski ustvarjalni način. Legendarna zasavska glasbena skupina Orlek je ta teden dobila še eno posebno obeležje. Družina pevca Vlada Poredoša je zvarila novo slovensko pivo in ga prvič predstavila na mrzlici. Pravzaprav kar tri piva, saj gre za tri različne okuse. Najstarejši Vladov sin se je odločil iti na lastno pot varilca piva. Njegova je ideja, znamka, okusi, oblika in proizvodnja. Po navedbah Poredošovih gre za neke vrste posebno pivo. Vodo zanj namreč dobivajo z Partizanskega vrha in je bogata železom, kot taka pa odlična tudi sestavina treh vrst piva. Svetlo pivo je lahkotno, osvežilno, rdeče rahlo sadno, karamelno, temno pa je tipično pivo. Vsa so alkoholna, naredijo pa tudi kakšnega posebnega, kot na primer kostanje iz kostanjevega medu. Torej, ansambel Orlek letos ima zanimivo dva velika dogodka. Namreč dobili smo svoje pivo, imenovano Orlek, in pa letos smo še odprli kip, utvorili kip Perkmandelca v Zagorju, kar smo seveda še zelo ponosni, namreč Perkmandelc je jamski škrat, ki je nagajal knapom, zdaj pa mogoče še nam. Torej, družinska pivovarna Orlek je zadeva naše družine, vseh smo vpeti v ta projekt. Podpirajo pa tudi moja skupina Orlek, ki so tudi del te razširjene familije in so ga tudi degustirali, pa so rekli, da je prav dober. Jutri se bo v Litiji pričel tradicionalni festival Slovo v poletju. Letošnji bo že 15. po vrsti in tudi tokrat bo ponudil tri večere polne glasbe in petja. Festival je postal z leti poznan daleč naokoli, česar so organizatorji še posebej veseli in tako tudi letos pričakujejo veliko število obiskovalcev. Več o festivalu pa je povedala Liljana Lovše, podžupanja občine Litija. V tem tednu se približuje Slovo poletju, se pravi 15. festival Slovo poletju. Letos je tridnevna prireditev, tako da začnemo že v sredo. Na različnih prizoriščih, tako kot v lanskem letu,
Začenjamo tukaj pred športno dvorano v sredo, potem se selimo v park pred kulturnim centrom in na koncu na igrišče na Dobravi. Izvajalci bodo različni, tuji seveda z našimi domačimi. V sredo začne pihalni orkester skupaj z gostjo Evo Hren. V četrtek bo Elda Viler z svojo hčero Ano Dežman in pa z vokalno skupino Lipa, to je žensko vokalno skupino Lipa. V petek pa potem zaključujemo, kot sem že rekla, na Dobravi z moško vokalno skupino Lipa in pa pevko Evo Črne. Za enkrat kaže, da bo sreda in četrtek kolikor toliko stabilno vreme, tako da bo prizorišče pač ostalo zunaj. Petek sicer napovedujejo slabše vreme in v tem primeru se selimo v dvorano. Ampak kot rečeno, do konca čakamo, če bo vreme lepo in ostajamo zunaj. Seveda, vsa prizorišča seveda bodo ograjena, kot pač zahteva tudi, so zahteve pač NIEZ-ja. Seveda pa obisk prireditve je ob pogoju PCT, se pravi testiranje ali cepljenje ali pa prebolevnost. V tem primeru se pravi ni problema, tudi ne potrebujemo za zunanje okolje mask, v primeru, da gremo pa v dvorano, pa bo do potrebne seveda tudi maske. Še enkrat iskreno povabilo vsem našim občankam in občanom, da zaključimo to zelo vroče poletje, sedaj v avgustu, prijetno, mogoče malo bolj hladno in pa seveda z različnimi izvajalci, tako da vabljeni. To pa je bilo za danes vse. Hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.